dobrodošli, hvala za obisk. Uživajte v tem čudovitem pogledu na slovensko morje z željo, da bi še naprej ostalo slovensko. Med nami danes še posebej toplo pozdravljamo predsednike, predsednice, predsednike in druge predstavnice in predstavnike političnih strank in civilno-družbenih gibanj, ki so se poenotila, združila v fronti, stopimo skupaj za Slovenijo in glasujemo proti arbitražnemu sporazumu. Med nami so danes, še najprej pozdravim dame, gospa Ljudmila Novak, predsednica Nove Slovenije. Gospa dr. Duša Kremen-Umek, predsednica Sveta Zavoda Arbitraža Slovenije. Gospod Janez Janša, predsednik Slovenske demokratske stranke. Gospod Radovan Žerjav, predsednik Slovenske ljudske stranke. Gospod Vlado Čuš, predsednik Zelenih Slovenije. In z nami sta danes tudi obalna župana, gospod Tomaž Gantar in gospod Boris Popov. Protokol nikdar ni bil moja močna stran, tako da, če sem slučajno koga od pomembnih pozabil, se že takoj opravičujem, ampak mislim, da se to ni zgodilo. Takoj na začetku bi povabil k besedi oba domačina, gostitelja tako rekoč in sicer najprej župana občine Piran, gospoda Tomaža Gantarja. Spoštovani gospe in gospodje, cenjeni predsednik Zbora za republiko dr. Gregor Virant, cenjeni visoki gostje, torej, dobro dan vsem, dobrodošli v Piranu, ki je vedno pravo mesto za to razpravo. Dobrodošli v našem morju, o katerem se kreše največ mnenj v zvezi z arbitražnim sporazumom. Do malo prej ste lahko sedaj opazovali Piranski zaliv in nenazadnje tudi obalo na nasprotni strani zaliva, ki je bila do pred dobrimi 50 leti tudi slovenska, del slovenskega katastra Piranske občine in žal zaradi sporazuma pred leti, ki je bil za Slovenijo škodljiv, verjetno nikdar več ne bo. In danes smo pred odločitvijo o sporazumu, ki bo poleg izgubljene obale na drugi strani zaliva odločal tudi, ali bomo izgubili del slovenskega morja in ali bomo izgubili tudi teritorijalni stik našega morja z odprtim morjem. Vprašanje meje med Slovenijo in Hrvaško je odprto že od osamosvojitve, spravi od leta 1991. In ne vidim razlogov, seveda, da bi v naglici sprejemali odločitev, ki je za Slovenijo lahko zelo verjetno škodljiva, za odločitev, ki ne določa jasno, nedvomno, da bo imela Slovenija naprej teritorijalni stik in da bo tudi upoštevano načelo pravičnosti, ki je edino, ki tudi lahko pravično nekako mejo razdeli. Ta meja je povsem mirna, na njej se nič posebnega ne dogaja. V preteklosti je bilo sicer nekaj incidentov, vendar na tej meji ni nobene vojne in ni razloga, da bi naenkrat sprejeli sporazum, ki je za nas seveda lahko pomeni nekaj dokončnega, da se odpovedujemo nečemu, k čemu se ne želimo odpovedati. In mogoče je pri tem pomembno tudi vprašanje, zakaj. Moje mnenje seveda je, da je to odraz seveda predvsem politične želje nekoga, da bi prvi rešil problem, ki mislim, da ni tako nujen, da bi ga sprejeli v obliki, kot je predstavljena, da je odraz nekoga, ki je pripravil sporazum,
in s tem zapravil odlično priložnost, ki smo imeli v pogajanjih z Hrvaško za pravično rešitev te meje. In mislim, da to ni ustrezna rešitev. Zato seveda želim, da bi tudi ta zbor najdel lahko predstavil ustrezne strokovne argumente, da bodo prepričali svoje državljane, voljivce, da bodo glasovali proti sporazumu, ki je po mojem mnenju seveda za Slovenijo škodljiv. Da jaz se želim temu zboru seveda uspešno delo. Hvala, gospod župan, za ta pozdrav. In zdaj vam vabim k besedi še drugega prisotnega župana, gospoda Borisa Popoviča. Župana, da ste vsem. Hvala za besedo. Spoštovani udeleženci današnje javne tribune, predsednik zbora za republiko, dr. Gregor Virant, spoštovani župan občine gostiteljice, občine Piran, gospod Tomaž Gantar, spoštovani eminentni razpravljavci, dragi gostje, vsi prav lepo pozdravljeni. Dovolite mi, da tudi sam kot župan mestne občine Koper nanizam neke misli o bližajočem se referendumu, predvsem pa o njegovem bistvu, to je arbitražni sporazum, ki je bo dobro razdelil državljane Slovenije, predvsem in zlasti pa je razdelil tudi naše ljudi tu ob meji. V minulih dneh sem slišal marsikateri očitek na svoj račun, češ, da moj glas ni proti arbitražnemu sporazumu, ni proti mojega osebnega prepričanja. Očitali so mi, da globoko v sebi ne verjamem, da arbitraža ni dobra rešitev, in to utemeljevali z dejstvom, da se od prvega dne svojega županovanja največje in gospodarsko najmočnejše obalne občini, ki ima ob meji s Hrvaško povrh vsega tudi največje število prebivalcev, ne nekno prizadevam za in tudi močno so ustvarjam dobre sosedske odnose. Zadnje sveda drži, a prav zaradi njih in konstantnega in vsako leto aktivnejšega sodelovanja mestne občine Koper, bodi si z občino Buzet, z občino Buje, bodi si z občino Uma, občino Lanišče, Brtonigla in drugimi obmejnimi hrvaškimi občinami, je nujno potrebno, da je dokončna meja s Hrvaško plod in posledica konsenza tudi v slovenskem političnem prostoru. Kaj ti neizpodbitno dejstvo je, da je slovenska politika prav nedavno že dokazala, da v točilnih trenutkih vendarle lahko stopi skupaj, da je sposobna preseči ideološke in politične razlike in da je sposobna tudi najti enotnost. Govorim seveda o nedavnoj odločitvi državnega zbora, da ostane mestna občina Koper enotna. Kar je prav dejanje v državnem zboru, ko se je odločilo razbiti v mestne občine Koper in ustanoviti nove občine Ankaran, je bilo izjemno pomembno in dovolite mi, da v tej priložnosti ponovno izrečem zahvalo vsem poslancem, ki so ohranili enotno, veliko, močno in zavedanje vredno občino, mestno občino Koper. Izjemno sem vesel, da so poslanci različnih političnih strank prepoznali nevarnost, združili svoje, sicer velikokrat različne poglede, interese ter politična prepričanja. Kajti, če temu ne bi bilo tako, danes kot župan mestna občina Koper tu, v sami Dobornici, ne bi imel kaj iskati. Z razbite mestne občine Koper bi namreč Luka Koper kot edino slovensko pristanišče neizbežno izgubila bitko s konkurenco, kar bi posledniče seveda pomenilo, da Slovenija teritorijalnega stika z odprtim morjem ustavno ne bi več potrebovala. In tako bi danes lahko prisluhnili le piranskemu županu gospodu Tomažu Gantarju, ki dejansko najbolj blizu spremlja dogajanje v Piranskem zalivu in kateremu je prav tako življenjski vitalni interes, da se morska mesta Hrvaško reši na pravičen in dostojanstven način. Da pa je ta pot edina in tudi nujno potrebna, pritrjuje celo izjava predsednika uprave Luke Koper Gregorja Veselka, v sicer vladni brošuri o arbitražnem sporazumu, ki poziva, da morajo odnosi Slovenije in Hrvaške dolgoročno napredovati v smeri dobrososedstva in prijateljstva, in v kateri se skriva tudi resnica, to pa je, da ko bo Hrvaška sprejeta Evropska skupnost, bo praktično na vsem jadranu veljalo režim notranjih vod Evropske unije. Vsi mi upamo, da bo Evropska unija večna, zato pa ni prav nobene garancije. In prav v tej luči je pomembno, da Slovenija vztraja pri teritorijalnem dostopu do mednarodnih voda, ne pa zgolj pri služnosti. Slovenija, kot pomorska država, zaradi nemotnega poslovanja Luke Koper namreč potrebuje teritorijalni dostop do odprtega morja, ki na tem ne smejo odločiti arbitri, kajti Slovenija je vedno bila pomorska država in zato ne rabimo potrditve nobenih tujih uradnikov oziroma arbitrov.